Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. Sedmo velikonočno nedeljo obhajamo in v današnji Božji besedi, v današnjem evangeliju slišimo samo kratek odlomek iz Jezusove velikoduhovniške molitve, kako povzdigne svoje oči, svoj glas k Bogu Očetu in prosi za vse svoje. Smo njegovi otroci, lahko rečemo smo njegovi bratje in sestre, kako nas tudi sam imenuje. Zahvalimo se za ta velik Božji dar, da je tudi za nas, kot je Jezus prosil in molil, pripravljen prostor v večnem življenju pri Očetu. To sveto mašo v tem jutru darujemo za vse farane, za naše občestvo, za vse, ki se zbiramo pri Mariji pod njenim varstvom. Naj posreduje tudi prošnjo za nas, za odpuščanje grehov in napak. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega Očeta, usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Nebeški Oče, verujemo, da je naš odrešenik pri Tebi v Tvoji slavi. Naj čutimo, da je z nami do konca sveta, kakor nam je obljubil On sam, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz apostolskih del. Ko je šel Jezus v nebo, so se apostoli z gore, ki se imenuje Oljska, in je sobotni dan hoda oddaljena od mesta, vrnili v Jeruzalem. Ko so prišli v mesto, so stopili v gornje prostore hiše,
kje so se zadrževali Peter in Janez, Jakob in Andrej, Filip in Tomaž, Bartolomej in Matej, Alfejev sin Jakob in Simon Gorečnik ter Jakobov sin Juda. Vsi ti so enodušno vztrajali v molitvi z ženami in v Jezusovo materjo Marijo in njegovimi brati. Poslušali smo Božjo besedo. Berilo iz prvega pisma apostola Petra. Preljubi, kolikor ste soudeleženi pri Kristusovem trpljenju, bodite veseli, da se boste veselili in radovali tudi, ko se bo razodelo njegovo veličastvo. Blagor vam, če vas zaradi Kristusovega imena sramotijo, saj nad vami počiva duh slave, Božji duh. Nihče med vami naj ne trpi za to, ker bi bil morilec ali tat, ali hudodelec, ali ovaduh. Če pa kdo trpi kot kristjan, naj ga ne bo sram, ampak naj v tem imenu poveličuje Boga. To je Božja beseda. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Janezu. Tisti čas je Jezus povzdignil oči proti nebu in dejal: Oče, prišla je ura, poveličaj svojega sina, da sin poveliča tebe, kajti dal si mu oblast nad vsakim človekom, da bi dal večno življenje vsem, ki si mu jih dal. Večno življenje pa je v tem, da spoznavajo tebe, edinega resničnega Boga, in njega, ki si ga poslal, Jezusa Kristusa. Jaz sem te poveličal na zemlji s tem, da sem dokončal delo, ki si mi ga dal, da ga opravim. In zdaj me ti, Oče, poveličaj pri sebi z veličastvom, ki sem ga imel pri tebi, preden je bil svet. Razodel sem tvoje ime ljudem, ki si mi jih dal od sveta. Tvoji so bili, pa si jih dal meni in so se držali tvoje besede.
Zdaj vedo, da je vse, kar si mi dal od tebe, kaj ti besede, ki si mi jih dal, sem dal njim. Oni so jih sprejeli in resnično spoznali, da sem išel od tebe in verovali, da si me ti poslal. Jaz prosim za nje. Ne prosim za svet, temveč za tiste, ki si mi jih dal, ker so tvoji. In vse moje je tvoje, in kar je tvoje, je moje, in poveličan sem v njih. Nisem več na svetu, oni so na svetu, jaz pa odhajam k tebi. Sveti Oče, ohrani jih v svojem imenu, ki si mi ga dal, da bodo eno, kakor mi dva. To je Kristusov evangelij. V današnji Božji besedi, tako v berilu, kot tudi evangeliju, zelo jasno hitro spoznamo, da je govora o molitvi. Ko je Jezus šel v nebo, so se apostoli z gore, ki se imenuje Oljska in je sobotni dan hoda oddaljena od mesta, vrnili v Jeruzalem. In tam so stopili v gornje prostore hiše in se zadrževali v molitvi. Skupaj z ženami, Jezusovo materjo, Marijo tudi. Skupaj so molili, pričakovali razlitja Svetega Duha. Bili so v zgornjih prostorih v Jeruzalemu. Kaj pravzaprav v duhovnem pomenu pomeni za nas ta zgornji prostor hiše? Na nekaj mestih lahko v Svetem pismu srečamo, da se nekdo zadržuje v zgornjih prostorih in moli Bogu Očetu. V stari zavezi Daniel, predno ga vržejo v zverinjak, tudi odide v zgornjo izbo svojega stanovanja in na kolenih moli k Bogu Očetu. Tudi Savel, ko se predno se zopet zide skupaj s Samuelom, ko zopet zakoplje ta bojno sekiro, sta tudi v zgornjih prostorih izbe. In pa dva zelo znana primera iz Nove zaveze. Jezus, ko obudi Tabito, za katero so pravili, da je umrla. Položili so jo v zgornje prostore, hiše, v kateri je živela. In v ta zgornji prostor povabijo Jezusa k njej, k Tabiti, da jo prime za roko in jo vzdigne v življenje, kot pišeta Marko in pa Luka v evangelijih. In pa današnji odlomek iz apostolskih del. Zgornji prostor je prostor naše duhovnosti. Iz našega zemeljskega bivanja, iz tega, kar je materialno, kar se vidi z našimi očmi, kar se otipa z rokami, je potrebno iz tega zemeljskega stopiti tudi v zgornji prostor, v duhovni prostor, ki presega naše zemeljsko bivanje. In v tem duhovnem prostoru, v zgornji izbi, lahko molimo k Bogu Očetu, povzdignemo svoj glas in svoje misli k njemu, ki je večen, ki nas je ustvaril. In tako so tudi Jezusovi učenci skupaj z Jezusovo materjo Marijo ustrajali v molitvi in molili k Bogu Očetu. Tudi Jezus moli k Bogu Očetu, predno se da utrpljenje za vse nas. Tisti čas je Jezus povzdignil oči proti nebu in molil k Očetu. Prosi za vse nas, ne samo za svojih 12 učencev ali tistih 72, ki jih je poslal, ampak za vsakega človeka, kajti vsi smo ustvarjeni po Božji, po Očetovi podobi. Vsakdo izmed nas v sebi nosi nekaj svetega, nekaj Božjega, nekaj, kar je večno, neminljivo. To je naša duša. Naš duh, ki nam ga je že takoj ob stvarjenju, ob spočetju, vdahnil Bog Oče, stvarnik. In zato moli Jezus k Očetu, da bi nas ohranil v večnosti, da bi za vsakega izmed nas pripravil prostor. Kako pa to pravzaprav razumeti, ta duhovni svet,
nam pomaga Sveti Duh, ki se izlije na vsakega izmed nas, da lahko v molitvi, v duhu spoznavamo to dimenzijo, ki presega minljivi svet. Tudi Marija nam pomaga razumeti ta duhovni svet. Na današnjo nedeljo se spominjamo oziroma obhajamo god praznik tudi Marije, pomočnice kristijanov. Marija je naša posrednica, je naša pomočnica, ki posreduje za vsakega izmed nas v raznih preizkušnjah. Piše apostol Pavel v današnjem drugem berilu, da kolikor ste soudeleženi pri Kristusovem trpljenju, bodite veseli, da se boste veselili in radovali tudi, ko se bo razodelo njegovo veličastvo. Če pa kdo trpi kot kristjan, naj ga ne bo sram, ampak naj v tem imenu poveličuje Boga. Kako pravzaprav v trpljenju se veseliti? Kako v trpljenju poveličevati Boga in se Bogu zahvaljevati, ko pa človeka zadanejo preizkušnje? V duhovnem pomenu lahko vidimo, da trpimo nikoli za manj, ampak je že nekdo pred nami šel skozi vse to trpljenje, ga prestal, premagal in nam podaril veselje, upanje, da smrt nima zadnje besede. Trpljenje ni tisto, ki bi človeka zmagalo, ampak je Kristus zmagal in nam podaril življenje, veselje, upanje. V tem ustrajajte in Božja Mati Marija, naša pomočnica in priprošnica, nam bo tudi pomagala iti skozi mnoge preizkušnje. Naj nam današnja Božja beseda, sedme velikonočne nedelje, pomaga ohraniti vedrega duha tudi v preizkušnjah. Obračajmo se k Božji Materi Mariji. Tudi mi povzdignimo oči k očetu. Tudi mi pojdimo v gorni prostor našega bivanja, našega duhovnega bivanja, da molimo k očetu zase, za naše bližnje, za naše domače, da molimo za tiste, ki so se že poslovili iz tega sveta in prosimo, naj vsi skupaj posredujejo za nas. Skupaj izpovejmo vero. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edino rojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom, in je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil v grob položen in tretji dan je od mrtvih stal po pričevanju pisma, in je šel nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi sodi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In v svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih, in v eno sveto katoliško in apostolsko cerkev priznavam en krst odpuščanje grehov in pričakujem stajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, Bog nam je dal Marijo za pomočnico in mater, da nas z nebes spremlja in podpira na poti v večno domovino. Marija pomočnica je posebno zaupanje našega slovenskega naroda, zato na njen god danes zaupanjem skupaj prosimo. Gospod Bog,
naj ohranimo vero in zvestobo Cerkvi. Naj ljubimo vse ljudi in živimo v miru in svobodi. Naj bomo vedno usmiljeni do vseh trpečih in jim pomagamo. Naj naše družine ne zanemarijo vsakdanje molitve in naj se naši mladi odločajo za duhovne poklice. Naj naši rajni, sorodniki, dobrotniki, prijatelji, naši bližnji uživajo Božje plačilo v nebeškem kraljestvu, družbi angelov in Božje Matere Marije. Gospod Bog, v tem dnevu te prosimo tudi za vso našo župnijo, za vse farane, za vse naše dobrotnike, za vse, ki prihajamo tukaj v Marijino svetišče. Gospod, poslušaj Marijine prošnje za vse nas, rajnim, daj gledati Tvoje obličje v nebeški domovini, vse nas žive pa podpiraj svojo milostjo in blagoslovom. Nebeški Oče, vse to te prosimo, po Kristusu, našem Gospodu. In sestre, naj Bog vsemogočni Oče sprejme to mojo in vašo skupno daritev. O Bog, sprejmi s temi darovi tudi naše molitve. Naj po tej sveti daritvi pridemo v nebeško slavo za Kristusom, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen. Gospod z vami, kvišku srca, zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, sveti Oče, vsemogočni, večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Po svojem ustajenju se je vsem učencem očitno prikazal in se v pričo njih dvignil v nebo, da bi mi vsi postali deležni njegovega božanstva. Zato se v velikonočnem veselju raduje ves svet, pa tudi angeli v nebesih nenehno prepevajo hvalnico Tvoje slave in mi skupaj z njimi kličemo. Thank you.
Vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. Vseh časih zbira svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda Tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zbrani smo na prvi dan v tednu, ko je naš Gospod vstal od mrtvih in nam podaril večno življenje. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in krvi Tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te svete skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost viere. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja Tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja in v nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo Ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki Ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On naj nas popolni za večno daritev Tebi, da bomo mogli prejeti dediščino s Tvojimi izvoljenimi, najprej s preblaženo Devico Božjo Materjo Marijo, svetim Jožefom, z apostoli, mučenci in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri Tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svojo cerkev, svojega služabnika našega papeža Frančiška, našega škofa Petra, vaš škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri Oče, prošnje te družine, ki je zbrana tu pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre in vse, ki so se v tvoji milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deli svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen.
Tudi mi povzdignimo svojega duha, povzdignimo svojo molitev k nebeškemu očetu in molimo z besedami, kot nas uči naš odrešenik Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajenja si svoje učence pozdravil, mir vam bodi. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Jagnje Božje, ki odjemlje greh sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blago je povabljenim na Gospodovo gostijo. Thank you.
Molimo. Dobri Oče, usliši naše prošnje. Po svetih skrivnostih, ki smo jih prejeli, naj pridemo vsi udje cerkve tja, kjer je naša glava Kristus, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Še svete maše in ostalo znanila za teden, ki je pred nami. Jutri pri klavisah ob 6:00 za pokojnega Silvestra Brunec, ob 8:00 tukaj Mariji pomočnici v zahvalo za uslišano prošnjo in zvečer ob 19:00 jutri dva namena za pokojne starše Cecilijo in Augusta Bukovca in druga za pokojno Ano Pal. V torek pri klavisah zjutraj za edinost v cerkvi in trdnost vere. Ob 8:00 tukaj za pokojno Marijo Sobočan ob rojstnem dnevu in zvečer v torek dva namena za duhovniške poklice in pa druga za pokojnega Emila Balažica iz Nedelice obletnica. V sredo pri klavisah zjutraj za pokojnega Jožefa Nemca, ki je umrl v Nemčiji, ob 8:00 tukaj za pokojnega moža in očeta Martina Hanca iz Gomilice in njegove starše in zvečer v sredo dva namena za pokojne starše Marijo in Jožefa Pucko in druga za žive člane prve rože živega rožnega venca iz Renkovec. V četrtek pri klavisah ob 6:00 za pokojnega Jožefa Dominko iz Nedelice 123. Ob 8:00 tukaj za pokojne starše Marijo in Ignaca Čeha in ob 19:00 za pokojne starše Alojza in Terezijo Skledar ter Andreja in Terezijo Rotar. V petek zjutraj pri klavisah za zdravje družine Omer. Ob 8:00 tukaj za pokojno teto Marijo Fortun iz Lipe obletnica in zvečer v petek dva namena za pokojnega Evgena Miholiča in druga za pokojnega Jožefa Zvira na drugo obletnico. Soboto pri klavisah za pokojnega Antona Utrošo obletnica, ob 8:00 tukaj za pokojnega moža in očeta Antona Lebarja in njegove starše iz Turnišča in zvečer v soboto za pokojnega Antona Gjerkeša ob rojstnem dnevu. Prihodnjo nedelja je Binkoš so Binkošti in pa tudi konec meseca Majnika, ko se spominjamo obiskanja Device Marije. Svete maše ob 7:00 zjutraj za Farane, ob 9:00 za Kovaški ceh Turnišče, ob 11:30 za Krojaški ceh Turnišče Renkovci Nedelica Lipa in pri klavisah naslednjo nedeljo na čas Svetemu Duhu. Še ostala oznanila. Ta teden smo zamenjali dotrajna okna na kapeli svetega Antona v Turnišču. Bog plati, Bog povrni vsem darovalcem, vsem dobrotnikom. Čiščenje cerkve, učilnic in okolice, hvala Gomiličancem za minuli petek, pa se ponovno priporočamo v petek ob 15:00 in sicer Gomilice od hišne številke 121 do konca vasi. Župnijsko romanje v severno Italijo je dokončno odpovedano. Že vplačano akontacijo, tisti, ki ste že vplačali, lahko v celoti dvignete v župnijski pisarni. Od verskega tiska nova je številka Družine in pa revija Mavrica. Naši rajni. Ta teden smo oddali v samostan svetega Petra in Pavla na Ptuju gregorjansko svetomašo za pokojnega Ivana Režonja iz Lipe 106. Gospod, daj rajnemu Ivanu večni mir in pokoj. Naj počiva v miru. Naj vse nas spremlja Marijina priprošnja, naj nas spremlja Gospodov usmiljeni očetov pogled in pa tudi priprošnja vseh svetnikov. Naj bo zato vedno Gospod z vami. Naj vas blagoslovi in varuje vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdimo v miru.